Pozdravljeni, sem Tomaž Šinko. Danes bi vam rad dal par koristnih nasvetov v zvezi z nakupom klasične kitare. Prvo, kar bi rad poudaril, imamo tri cenovne razrede pri nakupu klasične kitare. To so komplet laminat, se pravi narejena zvezane plošče, se pravi in sprednja plošča in stranice in hrbet, komplet laminat, to pomeni, da je iz večjih plasti zlepljen stranica skupaj. Imamo tukaj en primer laminata, to izgleda takole. Več plasti furnirja, stisnemo v neko šablono in to je hiperprodukcija, ki nastane, približno 2-3 minute potrebuje, da ena taka stranica za neko kitaro pride ven. Temu primerna je tudi cena in zato te kitare z laminata, komplet laminat, dosegajo ceno do 100-150 evrov maksimalno. Druga stvar je pol masivna kitara, se pravi podobna kitara kot je tukaj. To pomeni, da je že sprednja plošča masivna. To izgleda takole. Masivna je precej dražji les. Mora biti resonančen les. Mora imeti vsaj 10 do 12 letnic na centimeter. To pomeni, da je 12 let rasla smreka za en centimeter. Moramo imeti par, se pravi, da sta simetrija par, levi, desni, da je kitara simetrična. In se zlepi dve plasti skupaj in se obdela plošča, temu primerno se naredi radius, kakor zahteva plošča. Tukaj imamo en krasen primer smrekovine, tukaj imamo tudi en krasen primer brazilske cedre. Brazilska cedra se zelo veliko uporablja pri klasični kitari, ker vam za najmanjši denar najhitrejše zapoje. Se pravi, eden zelo pomemben nasvet je, priporočam vam nizek cenovni razred kitare, kupujte kitaro, ki ima brazilsko cedro gor, ker vam bo za zelo malo denarja zelo hiter, zelo dober in polhno in močno zapela. Potem tretji cenovni razred je kitara, ki je narejena iz komplet masivnega lesa. To pomeni, da so in stranice, in hrbet, zadnji del in plošča narejen z masivnega lesa. Se pravi, da je ročno krivljeno in temu primerne so pač cene, ki pridejo približno od 500 do 1000 evrov in na gor. Se pravi, tri cenovne razrede se zapomnite. Jaz tako priporočam, se pravi, otroci za glasbeno šolo, ko začnejo igrati, se pravi, prve 4 letnike nižje glasbene šole, priporočam, da ima vsaj sprednjo ploščo masivno, to pomeni cenovni razred do 300 evrov. Lahko naredijo 3 do 4 leta nižje glasbene šole. Potem naslednji, peti, šesti razred bojo že potrebovali kitaro, ki je malo dražja, se pravi več masivnega lesa. To je rang do 1000 evrov, se pravi med 200, 300 in 1000 evrov. Potem so pa že profesionalci, se pravi srednja glasbena akademija, so pa kitare nad 2000 evrov in nagor, tam pa ni limita. Zdaj bi vam dal rad en koristen nasvet, ko zbirate klasično kitaro. Ni pomembno, kakšen cenovni razred je. Važen je, da ima masivno ploščo, se pravi, drugi cenovni razred smo rekli, pol masiva. Zgornja plošča pri kitari vam daje base, se pravi, nizke tone vam proizvaja sprednja plošča, visoke tone vam zmer proizvaja poden, se pravi hrbet. In zdaj en zelo koristen nasvet. Zadržite roko na strunah, se pravi, da bo ton strun zadušen, in za kobilco narahlo potrkajte, da doni in to isto stvar ponovite na zadnjem delu. Če najdete kitaro, da vam zadnji del kitare zazveni oktavo više, se pravi 8 tonov više od plošče, je to ena izmed najboljših kitar. Lahko se slučajno vam, se pravi, po domače pove, imate srečo, da zberete tako kitaro morate takoj kupiti. Ali pa tam nekje podobno, se pravi, to pomeni, da bo imela zelo zbalansiran ton, dost basov, dost visokih, da bo lepo uravnotežen ton. Se pravi, še enkrat, plošča, temen ton, ta precej visoko zazveni, ni čista oktava, to ni slabo, ni pa čisto 100% oktava. To je zelo redko dobite tako kitaro, če jo boste dobili, tako morate samo kupiti. Kolikor sem že prej omenil, to je brazilska cedra. Tukaj imamo en lep primer resonančne smreke. Smreka vam daje visok, ojster ton, cedra vam daje plemenit, žamaten, topo ton. Zdaj, naslednji nasvet pri začetnikih. Do 12. leta vam priporočam,
Ne kupujte otroku preveliko kitaro, ker bo zelo, zelo težko igral. Kupite polovinko ali tri četrt kitaro, manjši telo, manjši vrat, nižji trup in otrok bo lažje prijemu in bo lažje igral, ker če ne, vam bo otrok mogoče nehal kitaro igrati, ker se matra s kitaro, ker je prevelika. Se pravi, do 12 leta je manjša kitara, od 12 leta naprej je celinka, koliko sta te dve ali pa ta, potem večje pa ni. In pa še zadnja stvar, ki bi rad poudaril, če kupujete, če se že več igrate, se pravi, da ste že boljši glasbenik, če kupujete kitaro, ki jo boste uporabljali na elektroniko, se pravi, da bo elektrificirana z nekim equalizerjem za elektroniko, je zelo primerna kitara, ki ima nižji, bolj plitek trup. To pa zaradi tega, da vam ne bo kitara delala tako rekoč feedback, se reče, se pravi povratni ton na mikrofonijo, na ozvočenju. Se pravi, da bo bolj mirna. Ona je akustično bolj tiha, ampak je zelo hvaležna za ozvočenje. Se pravi, te kitare so namensko narejene, da zadušijo akustiko, zato da vam bo lepše delala, bolj glasno boste lahko igrali na ozvočenju in kljub temu pa zadrži zvok klasične kitare. Jaz upam, da smo vam dali kakšen koristen nasvet. Želim vam veliko dobre izbire pri nakupu klasične kitare. Upam, da boste dobro pogledali, vzemite si čas, ker polka kupite enkrat, je pač že prepozno. Srečno.